Ledena dvorana na Zlatem polju se je v soboto 23. aprila za en večer spremenila v keltsko deželo. Poleg skupine Beer Belly, ki je tako na najlepši način obeležila svojo peto obletnico delovanja, smo na odru videli tudi plesavke iz šole irskega plesa, harmonikarski orkester iz Gornje Radgone in otroško godalno skupino, opazovali pa smo lahko tudi keltski modni šov in srednjeveške boje. Ker je bil glavni organizator in pevec skupine Beer Belly večino časa na odru, smo od njega na hitro izvedeli le, kaj je sploh botrovalo nastanku Keltivala. Uroš, daj se je porodila ideja za tale Keltival. V bistvu se je razvila iz ideje, pač, da moramo narediti eno orenko obletnico in pa šov za izdajo dveh CD-jev. In v bistvu vse skupaj je rastel in v bistvu je prišel Keltival. Rodil se je Keltival, upajmo, da bo to tudi ratala tradicija, da bomo razširali še bolj na keltsko varianto, da bojo muzeji sodelovali in več stvari. In se pravi, tako se je širalo vse skupaj. Zato pa je bil bolj zgovoren eden povezovalcev prireditve, ki se je slučajno znašel pred našim mikrofonom. Polde, kako se ti danes znajdu tlele na tej prireditvi? Ja, če čist po pravic povem, so rekli, da je dober pir, dobra muska, pa viski. No, pravzaprav sva skup z bratom, dvem, mi smo bratje McBoiler, ki rad takole nastopamo. Sicer je moj brat un, ki skos voča govor, ampak don sem jaz, mu kar mehn sem ga prele zaklenil, sem šel jaz gore ne tri povedat, kurc ne ljudje sliši, okej, pameten ga, a ne, kakšno filozofijo, a ne, ja, to, zdravo kmečko pamet, ja, to. Zato sem tla. Kako so pa kaj mu skontari všeč? Ti v redu, tala punca, kaj dele peva, je hudič, pa unek skačejo, veš, une so fest, jebenti. Tebih, kadar imamo tisto tavo za otovčit, pa to bih spustil gor, to pokopu tovkle tisti eventi, bila silaža že koj narijena, ta povem. A dobro plačajo? A to pa bolj zan kurc. Se dobro, če per dobim pa to, vse je v redu. Vse je to dobro. Mogoče je bil nekoliko žalosten le obisk prireditve, a videlo se je, da vsi prisotni vsekakor uživajo. Upamo, da se kaj podobnega zgodi še kdaj.